Vječeslav se je navdušil nad programiranjem in se ga začel učiti. In rabil sem nekaj, da bi na tem delal naprej in se učil več in več. Zato je ustvaril svojo spletno stran za klepet, ki pa jo še izboljšuje in načrtuje že tudi nove projekte. Imam rad, ko mi stvari delajo. Ko rečem to, sem jaz sam na redu. Za programiranje tudi ni treba kupovati dodatnega orodja, dovolj sta računalnik in splet, pa seveda zbranost. Ni preprosto, včasih naletim na večje probleme, rabim iti na peto stran Googla, da najdem odgovor. Svet programiranja ne stoji na mestu. Vedno se jeziki posodabljajo. Osmošolec, ki se je kot sedemletnik v Slovenijo preselil iz Rusije, pa tudi sicer zelo rad tre trde orehe. Všeč sta mu matematika in logika. V tem šolskem letu je preskočil razred, ko se je odločal za to, ni vedel, da bo nove sošolce spoznaval le nadaljavo. Čeprav sem prijatelje našel, še vedno ne poznam vsega razreda, kot sem v prejšnjem razredu. In tudi ni veliko tem za pogovor, ker pač nismo preživeli skupaj nič časa in še vedno do zdaj vidim nekatere nove obraze, ki jih še nikoli prej nisem videl. Prav programiranje je njegova skupna točka z nekaterimi novimi sošolci, prek spletne strani, ki jo je ustvaril, pa je še vedno v stiku tudi z bivšim sošolcem in prijateljem Šterkom.